Tudi njegov brat je študent akademije. Gotovo si že slišal zanj. O kom pa govoriš? Zbudi se, tretji letnik modrih obeliskov in najboljši dvobojevalec na akademiji. On je glavni na tej univerzi. Zane. In res je tako dober, kot pravijo. Ne moram verjeti, da tale Zane. No, nič čudnega, da Cyrus ne zaupa vase. Če bi meni starejši brat rekel, da nisem dovolj dober, da bi uporabil neko karto, bi vsekakor bil negotov. Čas je, da se to spremeni. Ne vem, ali se Zane črkuje z dvema nam? Tile obrazci prošnje za dvoboj so tako nadležni. Prošnja za dvoboj? Hej! Načrtuješ dvoboj? Proti komu? Gotovo se šališ. Ne, pravzaprav se ne. Zenom bom igral za to, da bo Cyrus premagal svoje težave samo zavestjo. Tako bo pripravljen na najno tekmo. Seveda, za pomembno tekmo. Če eden od vaju izgubi, boste oba izključena z akademije, a ne? In praviš, da bo tvoj dvoboj z Zenom pomagal? No, res škoda, kaj ti... Ne boš se pobojeval z njim. Trouble never looking too hard. Well, back at class, they never taught us this. Well, some things you gotta learn him this. Tough times, hard climbs, we'll take them on together. Right now, let's go! Za Cyrusa. In te karte ti nikakor ne bi dal, če bi vedel, da boš z njo igral napačno. Gotovo znaš uporabljati zvezo moči, vendar je dvobojevanje več kot le to. Sploh se ne znam dvobojevati. Razočaral bom Jadena. Rad bi se šalil z mano. To je tvoja poteza, prav. Potem bom uporabil rok, da bom lahko nadzoroval tvojo pošast. In napadel Jadena. Vsega sem jaz kriv. Zakaj, Saj? Zakaj? Jaz ti bom povedal, zakaj. Zato, ker ne sodi sem. Moj brat? Z mano je konec. Poglej, nisi ti kriv, jaz sem. Ne moreš biti več v mojem kupčku. Narediti moram prostor za še eno koalo. 15 je dovolj. Učivi, doktor Crowler. Leki piše, da morajo biti prošnje za dvoboje napisane v treh izvodih in s posebnim svinčnikom. Kaj pa je to? Ali je ogromen lenivec? Ali pa je Chumley? Ej, kaj pa je? Chumley, tole je videti kakor cel kup kart s koalo. Ja, super so. Bi hotel zaigrati z njimi. Ej, nekako da se nisem sam spomnil tega. Ej, počakaj, kam greš? V dom modrih obeliskov. Zakaj pa greš tja? Na dvoboj, z Zainom. Z Zainom? Kaj pa ti je? Meni nič. Tebi pa vsekakor bo, če ne boš popihal. Zain, res ne bi izgubljal časa s tabo. Saj si še pravi smrkavec. Ne pa nisem. Zdaj pa si. Dvobojevala se bova. In kaj boš storil zdaj? Vem le, če se ne bom. In sicer ne bom se odpovedal dvoboju. Zdaj se bo tako ali drugače moral dvobojevati z mano. Saj, si še vedno v postli?
Saj vem, da si potrd, to, da to ni upravičilo za to, da se vedeš kot največji lenuh. Celo čamlje je že vstal. Seveda, ti všivi čvekač. Kam je pa šel? Poglej, pusti ve sporočilo. Kaj pa piše? Dragi Jaden, odhajam z akademije. Ne poskušaj me ustaviti, tako je najbolje. Če bi ustal, bi ti bil le v breme. Saj ne boš šel nikamor. Ja, pojdiva ga poiskat, po kosilu. Ne, takoj zdaj. Danes je vendar ocvrti sir. Če ne bova pohitela, bo res odšel. Cyrus, pridi! Saj, za kosilo je ocvrti sir. Kje si, Cyrus? Pogrešava te, Saj. In pogrešala bova tudi kosilo, če te ne najdeva, preden bojo zaprli kuhinjo. Nasvidenje, akademija. Kje si? Tako sem lačen, da imam prisluhe. Ali lahko poiščeš Cyrusa? Pojdi! Pridi! Niti kosila nisem pojedel, zdaj naj pa še tečem. Zakaj ravno jaz? A si kaj izvedela? Ne moram verjeti, da ga ni. Še vedno čakam na kakšen namig. Tako je, kakor da bi moj brat izpuhtel v zrak. Ne obupaj. Našla ga boš. Upam. Ko ravno teče beseda o bratih, tvojega sem videla oni dan. Ali si vedela? Ja, poražen je bil v poskusnem dvoboju z Jadenom Yukijem. Pojavilo se je tudi tvoje ime, ampak... Podobni veliki brat. Kaj pa je, a bi me rad Jaden zdaj uštel? Pravzaprav mislim, da se želi dvobojevati s tabo. Ne hodi sem, Jaden. Poglej, Cyrus je tam. Pomagaj mi, Jaden, ne znam plavati. Namerava pa si zabluti na ocean? To je pa res pametno. Prihajam. Plitko je. Zakaj me poskušaš zadržati, Jaden? Nisem kaj prida. Pusti me oditi. Dodelili ti bodo novega partnerja in tako boš imel veliko boljše možnosti za zmago. Saj tako pravi tvoj brat. Daj nam, prijatelj. Moraš verjeti vase. Ti moraš verjeti meni. Jaz sem brezupen primer. Prav imaš. Zane. To je torej najboljši dvobojevalec na šoli? Boš zapustil to šolo? Ja, tako nekako. Bil je že čas. Moti se! Ej, ti si njegov starejši brat, kako lahko rečeš kaj takega? Ker ga poznam. Kaže, da res misliš, da veš vse. In veš kaj? Ne veš vsega. Dokazal ti bom, takoj zdaj, dvobojujva se. Jaden, ne! Da bi se dvobojeval s Slytherinom. Seveda, zakaj pa ne? No, vse zadnje je že dolgo, odkar sem opravil zadnje dobro delo. No, pa začniva! Jaden, zelo dober je! Verjamem, da je. In prepričan sem tudi, da bo ta dvoboj dvignil Cyrusovo samozavest. Moje pa ne bo prizadel. Obojujva se! Moj starejši brat bo igral z mojim najboljšim prijateljem. Tole se nikakor ne more končati dobro. Tako, zdaj bo jasno, kaj se dogaja med Cyrusom in njegovim bratom. In kako uspešen bom proti najboljšemu. Začel bom zdaj. Kot prvega bom priklical osnovnega junaka Aviana. V položaj za napad. Let's go!
nadaljeval pa bom s karto obrnjeno z licem navzdol. To je vse, kaj? Dobro. Za začetek bom preklical Cyber Zmaja v položaju za napad. Kaj? Kako si lahko preklical pošast Petera v niže s prvo potezo? Z njim lahko igram, ker je to moja prva izmena, Jen. Če na igralnem polju še ni druge pošasti, ne zahteva nobenih žrtev. In zdaj bom igral s skrivnostnim tajfunom in z njim uničil tvojo obrnjeno karto. Ha, tole je šlo pa hitro. A ne tako hitro, kako bom zbil tvoje življenjske točke. Cyber Zmaj, napadi! Hreščeče razdejanje! Poskušal sem ga posvariti, da je Zain dober. Kot naslednjega bom sprožil urok kapsula novih razsežnosti. Omogoča mi vzeti katerokoli karto iz mojega kupčka. Nato jo preprosto vstavim v ovojnico, po dveh krogih pa jo vzamem ven in jo položim v roko. Zlomka, to je gotovo njegova najboljša karta. Komaj čakam, da vidim, kaj se bo izcimilo. Jaz pa ne, ker se ne more nič dobrega. Ti si, Jaden. Ja, storiti moram nekaj koristnega. Začenja se mi dozdevati, da fant ni le tako dober, kot se o njem govori, ampak da je celo boljši. Ki ob temu pa to ne pomeni, da je boljši od mene. Tako, druga izmena. Prva prihaja polimerizacija. In takoj za njo še osnovna junaka Sparkman in Clayman. Spojita se v osnovnega junaka Velikana Groma. In ker njegov posebni učinek povzroči uničenje pošasti z manj točkami za napad, kot jih ima on, bo tvoj Cyber Zmaj izpuhtel. Super, kaže, da je z uničenjem Cyber Zmaja veliki mož akademije izgubil nekaj svoje veličine, kaj? Tako je! Najboljše pa je to, da je bilo razdejanje le velikanov posebni učinek, zato z njim še vedno lahko napadem. In ker si zdaj povsem brez obrambe, te bo napadal neposredno. Lahko bi vsaj malo trznil. Morda pa te bo tale karta slikov navzdol pozneje pripravila do tega. Če bo Jaden držal dovolj dolgo, da jo bo lahko uporabil. Dobre poteze, fant. Seveda pa lahko zdaj, ko je moje igralno polje prazno, izvlečem drugega Cyber Zmaja. Ali bolje rečeno dva. Igral bom s ponovno rojeno pošastjo. In ker imam na pokopališču le eno pošast, gotovo veš, kdo se vrača. Toda nobeden od njiju ne bo dolgo tukaj. V sedanji obliki. Zmaja, združita se. In zdaj, Cyber Zmajska dvojčka, pokažita se. O, Zmaj dvojček, že en je bil dovolj naporen. Zdaj lahko moj Zmaj napade dvakrat v eni izmeni, kar pomeni dvakrat več nevarnosti za tvojo pošast. In tvoje življenjske točke. Zmaj dvojček, v napad. Nikar tako ne hiti. Zuna imam past. Junak se pojavi. Zdaj moraš naključno izbrati eno od kart iz moje roke in če bo to pošast, jo bo moral priklicati. Ker pa imam le eno karto, tako ali tako nimaš izbere. Rottweiler, v obrambni položaj. Potreboval ga boš. Cyber Zmaj dvojček, podvojeno hreščeče razdejanje. Veseli me, da si to storil. Ko je Rottweiler uničen, se namreč sproži njegov posebni učinek. To pomeni, da se bosta en osnovni junak in polimerizacija vrnila s pokopališča v mojo roko. In to ravno zdaj, ko si mislil, da lahko vse skrbi v zvezi z njima, odmisliš, kaj zdaj? Nič me ne skrbi. Ti pa si hladnokrven. Nič te ne skrbi, niti trzneš, ne? Tudi ti, Jaden. Res si dober. To je pa nekaj novega. Kje sem že ostal?
Nameraval sem priklicati osnovnega junaka z mehurčki v položaj za napad. In ker je junak z mehurčki edina pošast na mojem igralnem polju, lahko izkoristim njegov posebni učinek in vlečem še dve novi karti. A? Nadnaravna krila in krilati koribo. To sta karti, ki sem jo uporabil za uničenje zmajskega topovskega katapulta. Če izzovem krilatega koriboja, se bo Zenov Cyber zmajski dvojček sesul v kup stare šare in potem bodo njegove točke za napad odštete od njegovih življenjskih. To bo zadostovalo, da jih zbijem na nič in zmagam v tem dvoboju. Toda v tej izmeni ne morem priklicati nobene pošasti več. Moral bom torej počakati na naslednjo. Ni pa mi potrebno čakati, če uporabim drugo karto. Tako, Zane, igral bom s polimerizacijo in spojil osnovnega junaka z mehurčki ter osnovnega junaka Klemena. In zdaj, osnovni junak Mudball Man na položaj v obrambo. Prima, Mudball Man ima 3000 točk za obrambo. Napad zmaja dvojčka Jadenu ne bo prišel do živega. Ne moram verjeti, Jaden lahko prav zares zmaga. Zdaj pa pokaži, kaj znaš, Zane. To si želiš, z veseljem. Kapsula. Dva kroga sta minila, odkar sem sprožil kapsulo novih razsežnosti in zdaj lahko iz nje vzamem karto, ki sem jo vstavil vanjo in jo dodam tistim v roki. Dobro si igral, toda ne dovolj. Ej, naredi že kar misliš, pripravljen sem. Verjamem, da si. Dober dvobojevalec je pripravljen na vse in to ne pomeni le, da zna karte uporabljati, ampak da zna z njimi tudi igrati. In ti znaš igrati z njimi, Jaden. Vedeti, kako igrati s kartami? To je bila prijazna pohvala, a še boljši nasvet. Upam, da Cyrus posluša. Jasno. Vedeti, kako se karta uporablja, ali pa igrati z njo, sta dve popolnoma različni stvari. To mi je poskušal Zane dopovedati vsa ta leta. Končno razumem. Najprej bom sprožil tole karto razdruževanje. Moja pošast bo razdružila na dva Cyber zmaja. Zatem bom sprožil čarovnijo zveze moči. Ta urok mi omogoča priklicati spojeno pošast iz skupine strojev. In ker imam v roki še enega Cyber zmaja, lahko vse tri spojim v Cyber zmaja trojčka. Poleg tega pa bodo njegove točke za napad podvojene zaradi učinka zveze moči. Kaj? 8000? In zapomni si, ko napade Cyber zmaj trojček, se razlika med njegovimi točkami za napad in točkami za obrambo tvoje pošasti odšteje od tvojih točk. Ne obupaj! Če boš preživel njegov napad, boš gotovo zmagal zaradi nadležnega stranskega učinka zveze moči. Sam ima prav. Na koncu izmene zveza moči deluje tako, da se tistemu igralcu, ki jo je sprožil, odšteje število točk, ki je enako izvirni napadalni vrednosti pošasti. Ja, toda to se ne zgodi, če igraš pravilno. In Zane je. Želim se le, da to ne bi šlo na Jadenov račun. Cyber zmaj trojček napadi Mudball Mana. Hreščeče razdejanje. Jaden, ne! Moram verjeti. Izgubil je. Ne! Ej, hvala ti za prima dvoboj, Zane. In Zane, kaj misliš? Mislim, da si je saj izbral dobre, prijatelje, Alexis. Tvoj brat je pravi mojster. Ja, videl sem. Pridi, pojdiva domov in si pripraviva kupčke. In tvojega bova pripravila tako, da boš končno lahko uporabil zvezo moči. Kaj praviš? Jasno, zdaj znam z njo tudi igrati, ne le uporabljati jo. Veste kaj si pa jaz želim? Nekaj dobrih sirovih kruhov.
A, nič ne bo, če pridem prvi do njih, Čamli. Počakaj me. O, ali moramo spet teči? Zares, ali ne moremo iti počasneje?